Drugač delam jaz doma vse, od ploščic polaganja, od zidanja, od knaufa, od ne vem ti kaj. Z 19 leti sem začel delati kot strojnik TGM. Moje delo sem začel v kamnolomu. Na to sem začel delati na grederju, bagerju, buldožerju. Po 7 letih sem zapustil to panogo in sem se preselil v gozdno dejavnost. Fajn je, v bistvu v gozdu skoraj ni enoličnega dela. Ne? Tudi vsak oddelek, vsaka gozdna cesta, vsaka rampa, ne vem, ko delaš, je pač nekaj drugače. In pač delo mi je še vedno zanimivo in ga rad opravljam. Drugače pa, kaj se tiče gozda, sem zrastel v vasi, ki smo obdaneni z gozdom in sem dejansko preživel celo svojo otroštvo v gozdu. Delam na Forwarderju, iz gozda vlačim gozdne sortimente, jih na to moram sortirati na rampi. Drugače pa tudi po potrebi se gre pač na motorko, opravljamo predsečno, popravila manjša, večja, kaj v naši moči popravimo. Delam že 11 let v strojni sečni, ne. Sem imel tudi eno leto terena v Italiji, takrat smo bili več ali manj prepuščeni sami sebi in smo pač mogli težave reševati sami, ne. Dok pride delavnica pa mehaniki iz Slovenije, bi se načakal. Ne. Takrat sem spoznal stroje, spoznaš v bistvu, koliko je stroj, koliko poteka, kje je kaj in dejansko, če se ponavljajo včasih iste napake, veš, kje iskati, če ne, pa imamo tudi več ali manj navodila, knjige in malo po knjigah pobrskaš, pokličeš koga in probaš rešiti zadevo. Sem bil noter, sam sem delal popovdne in sem šel glih nalaga s Forwarderjem in je začelo na ure, začelo pihati. Sem jaz videl pač, da tole ni ok, ne, in sem se zapelil ven, sem pač povegnil ven in me v bistvu zasulo. Pač mene ni zasulo, na mene ni padlo, ampak je padlo pač po hosti, pa ko sem hotel domov, je pa zasulo cesto, pa domov nisem mogel, ne. Sem mogel spet postrojiti, pa cesto si iti odprt, pa. Živali zanimivo, recimo mogoče kak mesec, a pa celo manj jih sploh ne vidiš, ne. Posle te pa enostavno navadijo in ne bežijo. Prav hodijo zraven, pač ne bežijo. Mislim, jih pridejo na ene 50 metrov, ampak jih ne moti hrup stroja. Največ vidim košute pa jelene, to največ vidim. Sem pa tudi srečal že parkrat medveda, ampak na gozdni cesti, ko sem zapelal v službo.